Dodatek za pomoč in postrežbo. Do dodatka za pomoč in postrežbo ste upravičeni, če ste upokojenec s stalnim prebivališčem v Republiki Sloveniji in potrebujete pomoč druge osebe pri opravljanju osnovnih življenjskih potreb, slepi ali slabovidni in ste zaposleni oziroma opravljate dejavnost, slepi in ste zdravstveno zavarovani po drugem zavarovancu zavoda upokojencu, nepokritni in ste zaposleni ali opravljate dejavnost, primerno svojim delovnim zmožnostim. Pravice do dodatka ne morete pridobiti, če ste bili kot zavarovanec pretežni del zavarovalne dobe zavarovani za ožji obseg pravic, upokojeni po zakonu o starostnem zavarovanju kmetov, upokojeni na podlagi tujih predpisov, čeprav je vaše stalno prebivališče v Republiki Sloveniji, razen če ste upokojeni v katerih od držav bivše SFRJ. Do dodatka za pomoč in postrežbo ste upravičeni, če nujno potrebujete pomoč in postrežbo za opravljanje vseh osnovnih življenjskih potreb, če nujno potrebujete pomoč in postrežbo za opravljanje večine osnovnih življenjskih potreb, ob slepoti in slabovidnosti, ob zmanjšani zmožnosti premikanja za najmanj 70%. Dodatek za pomoč in postrežbo se odmerja v 3 višinah glede na obseg potrebne pomoči in postrežbe in se usklajuje v skladu z zakonom, ki ureja usklajevanje transferjev posameznikom in gospodinjstvom v Republiki Sloveniji. Če se vam pokojnina izplačuje v sorazmernem delu po določbah mednarodnih pogodb o socialni varnosti, se vam, če pridobite pravico do dodatka za pomoč in postrežbo, tudi ta izplačuje v enakem sorazmernem delu, kot je bil določen za odmero vaše pokojnine. Dodatek za pomoč in postrežbo vam pripada od dneva nastanka potrebe po pomoči in postrežbi, od dneva sklenitve delovnega razmerja oziroma od dneva, ko ste med delovnim razmerjem ali opravljanjem samostojne dejavnosti postali slepi, slabovidni ali nepokretni. Če ste kot slepi zdravstveno zavarovani po drugem zavarovancu upokojencu, pa od naslednjega dne po vložitvi zahteve. Pravica do dodatka za pomoč in postrežbo traja, dokler je podana potreba po njej. Dodatek za pomoč in postrežbo se vam ne izplačuje v času bivanja v bolnišnici ali kakšnem drugem stacionarnem zavodu za čas nad 6 mesecev takšne oskrbe, ko stalno prebivate v tujini, čeprav imate v Republiki Sloveniji dovoljenje za stalno ali začasno prebivanje. Kljub temu pa se vam dodatek za pomoč in postrežbo izplačuje, če imate stalno prebivališče v državi članici Evropske unije. Če stranka med postopkom uveljavljanja pravice do dodatka za pomoč in postrežbo umre, lahko postopek nadaljujejo njeni pravni nasledniki. Dodatek za pomoč in postrežbo se v primeru, da je nastala potreba po pomoči in postrežbi po 1. 1. 2020, izplačuje od dneva nastanka potrebe. Izplačila pa zastarajo v 3 letih od zapadlosti vsakega posameznega izplačila.